Suzana Bojlerjeva. Yeah. Susan Boyle, zvezda tistega leta, še zmer se vsi spomnimo. Ona je blazno močna ženska z neverjetno življenjsko energijo. Ona pa pride tam, tam gospa, ki glih kar rože prodajala zunaj, ali pa korumpir in zdaj bo ona nastopila. Najtežje bo ujeti to dvojnost med njeno pojavo, grdim račkom in potem, ko začne pet, ki se spremeni v enega gracioznega laboda. In to je izziv. Kako ti vidiš Bojlerjevo Suzo? Moram ti reči, da sem jo pravzaprav šele v tem tednu raziskovanja in takole malo bolj spoznavala in sem je šele zdaj dotaknila nekak. Boš pa morala biti stara devica. To pa ne bo šlo. To pa nisne. Pogledaj si, kako ti je šlo na vajah. Ona ima veliko vibrata. Vokalno je to izredno zahteven komad. Večina stvari iz mjuziklov je interpretativno, če druga ne, zelo zahtevnih. Se pravi, ona ni zaston fascinirala Anglije in sveta. In tudi razponsko so. Večji razponi veliko krat kot v popularni glasbi. Moje glasilke so na druge stvari natrenirane. In tudi ta način petja je same svetove strani. Vesna, na vajah si se zelo razjezila. Zakaj? Ker mi ni šlo. Ko to probavaš, je tako, kot da bi se nekaj časa malo steno zaletalo. Pa ne gre, pa. Pa pa bruhne ven. Upaš, da bo, ja. Vsakič sprot. Deva si še zadnjič pogledat Susan Boyle. When dreams are made and used and wasted. Vesna, Susan Boyle je rekla, da se še nikoli ni poljubila. Ja, sem slišala. Ja. Pa toliko lahko je, ne? A ću pa pokazati? Kako se poljubiš? Tako le snrdiš? In se poljubiš. Bravo, Denis. Se poljubiš, tako sam ga sebe poljubiš, veš tako? Bravo. Daš samo sebe ljubčka. Poslavljamo se od Vesne Zornik, da pozdravimo Susan Boyle.
Vesna Zornik, Bojlerjeva. Suza! Suzo! Suzana! Suza, pet nazaj. Bojlerjeva, Suza. Živjo. Dobar dan. Dobar dan. Brke imajo, no. Sem se pozabila obrit danes. Pa sem dal ljubčka. Irena. Jaz kar gledam, ker ne vidim Vesne. V bistvu... Se mi zdi, da je to bil zate podoben izziv, ki je bil za Fogla Pavarotti, ne? In ja, se mi zdi, da ti je tako uspelo kot Foglo. Čestitam. And that's just one side of me. Ja, ja. Gif je bil... Gif je bil... Ja, to je bil to. Ves, sam ona je kmetička. Ona je tole odpela pri 48-ih, ne, tako da... Evo, Gojc, tako bi izgledal, če bi imel ti 10 let mlajšo, ne? Ja. Tudi všeč mi je se končno sprostila, tudi v tem gibalnem, perfektno. Ja. Ne, absolutno bi pa, lej, vsem skupaj to rečem. In tukaj je spet ponovim primer, tako kot zadnjič, ki ni ratalo povsod shujšati do danes, ampak dobro, ni važno. Skratka, to, kar naredijo z vami in maska in kostumi in kako se vi v to uživite, res kapo dol, kot bi rekel naš trener nogometa. Kapo dol. Kapo dol. Lepo sploh ne vesne. Rok. Sam poslušal sem, ampak se lahko ima sem tako okoli brnička, ne vem, kaj ima to na hrbtu? Ti mu se reče mikrofon, Rok, veš. A ja, ne, jaz sem mislil, da imaš, a veš, ja. Pukla. Ne, pukla, ni pukla, ni narejena pukla, ampak to je ful dober, ker razgleda, kot da se drži. Ja. Zato si mislil, ne, da tako drži. Ja. To je zelo bilo ful. Gled, to je isto. Ja. Ona je bila, ja. Ne. Hvala lepa. Ja, in sem rekel, gled, sem se pogovarjala. Vse štima. Vse štima. Hvala lepa. Sam brk pa ne vidim. Ja, moraš iti pogledati. Pridliži pogledati. A prid zdaj pogledati. Če upaš. Ja, da vidimo. Ček, da res vidim. Ček, lahko te kušne. Ej, zakoj, love me tender. Res ma. Aj, dava še enkrat ljubček. Oba, deva. Zdaj pa tako nared. To je malo vesna. Ja, za 34 milijonov se je splačal. Ja, ja. Tanja. E, a delival? Se mi že malo modijoš, hiter. Ja, bo še Tanja povedala. Se nimam nečke bistnega zapovedati, tako to, da si naredila izvrstno igralsko, da si prišla in da si se dobro znašla, ker ta mjuziklski patetični vibrato je bil super. Če se vas je Vesna dotaknila tako kot Susan Boyle, potem vtipkajte zvezdica 323 zvezdica 5 Lojtra in pritisnite kliči ali pošljete SMS G5 na 6446. Stacionarnih telefonov pa kličete na 090 933 105.